bis noch fletsche mich, punze vedno spravljam z mich, za ljudi je viša ta, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi, mih najlepše se smeji. A, to, che le sei! Buone srice, gli uagi! Comprate, chi è smadans? Aidus che iom! Ja, buce natura 2000! Ja, 2000! Ja, se, mai mi heitsin to, che le gledam zdele vir hreba sma... E buona hrebi lukja. Ce vreau, plața e doșe zgoar na vârh, la gluboca iama, ne? Sunt tak, ai tășku hodit gled. Bum jes tu po zvedu, kje ta jama, ampak prej burim pa ena fejst ljušna, simpatična mladenka najdete, Bernardka Zorkotova. Ona je bok kej batina, ka se teče ajdurske jame pa te kulture tukje okolj. No, prejdem je jes najdem, pa vi pogledajte prvo video spot na današnji video lestici. Ta pripada kozijanskim lupom, naslov vedel spota pa lump. Se tudi jaz maj počutim lumpa, ko greš v človku jama. Najdejte vi pogledati, jaz grem pa Bernardka najdeti. Ajdovska jama. Bernardko! Ja! Bude si rečo! Ko odhodiš? A, bude, lega, lega! Lega, bude, ne pa paparjev malo. Čakaj, samo očkin, ja. Ko pa ne rejš s tem? Ja, se bi mogel tukaj dec, pa ga nikjer ni. Mogel prdidet zelo iska tale sok, smo ga zdaj nekaj napriješel. Ja, kako pa imaš tu zmen, da moraš sama? Ja, nič, slabo imam tu zmen, ja. Pa povedala, ne, jaz pa iščem, ti lažje pomaga. Ne, dej, meruj zdaj. Ja. Ja, no, še kaj prevrnila. Ja, sok, ja. Kje ste ga pa toliko soka dobili?
Jaz se posod smo tle okoli pobirali pod tem ta starim jabkom, ker ni to škoda, ne, da tu sem gnije, pa mi pa malo točko. A po sosedom tudi pobirate, kar tako? Ja, tudi. Pri nas je tudi nekdo tako pobral jabke. A ja tam pa ne vem, kje imate vi jabke. Ja, boljš, da ne veš, ker da še tam hodili pobirati. Drugače pa to kar fajni sok, veš, to takšen malo moten, mačken ga je treba skanklati, pa je pa to ta najboljši sok, kaj ga lahko piješ, ne. Ti verjamem, ne vem, če probu, ampak verjamem ti pa. Se mama tudi nekaj odvredga, bomo šla noter? Ne, tako, ja, odvredga, ja. Ti už mi nekaj povedala o Ajdovski jam, pa tako naprej, ne? Ja, zato sem pa res nekaj obljubila. Ne, da, ja. Tako, zato sem tudi jaz pršel, pa da našim gledalcem maj predstavima ta naša Ajdovska jama. Ja, nekaj bomo lahko rekla, drugače pa še ne smemo noter, ne? Tu moramo še mačkim počakati, ampak bomo pa nekaj rekli, ja. No, štima. Ja. Le, kaj še garabške pomoči? Ja, no pa pet, na doma to zložila. Sam da povem, video spot, zacaj bomo pa to zložila. Ja, pa hiter. Na, dejte pogledati vi naslednji video spot na naše video lestvice, to je ansambla Morni. Naslov video spota pa prstari mam. Vam povem, da tle je tako ljušen, ko prstari mam. Na, vi pogledajte mi, da zbanarka tole naložma, zložma, pogremo pa naprej. Še majhen škrat, ko sem imel že rad svojo drago babico. Pa me je ahtala, žganke mi kuhala, časi sem razjezujo. Nač nisem bil parmir, rekla je ti hudir, zdaj te bom namahala. Mulc nagajil, sem kevder se skril, da ne bi jih orit dobil. Par stari mami, potuha je doma, ognarja zmanjka, ga stara mama da. V nedelo skuha, govejo župo mi, ko da bi bedla, ka glava me boli. Par stari mami, potuha je doma, ko grem na randi, mi ona auto da. Je super babi, nikol mi ne teži, in je presrečna, ko je zašpilam ji. Bernardka, daj mi povej, kje smo mi tole zdaj?
Kje smo med vana? Tlele smo čiste v hrami. Ja. Čas rečemo tudi, ker moj hram, čas je hram zavoda Svibno, kukarkol. V glavnem tu je neki čas mišljen bilo, da bo kot nekšna garaža, pa se je pa to zajdelsko jamo okolj začeli malo meniti, pa so rekli, pa zakaj da bi ti to malo zaprli, če bo kdaj kaj pihal, pa sledi malo lahko tu maknejo. Je to pametni, ja. Pa smo pa to zaprli, tako da avti so še kar odzuni, zdaj imamo pa tako malo, no, tak mehn plac je, da se včasto dobimo na svom zaradi ajdelske jame, tako pa tudi kakšen, daj, kako predavanje. Se pa tudi dobimo tako... A tudi prodavajo imate tle? Ja, tudi. Mi se vse sorte učimo. Smo se učili tudi, kako je treba recimo sadje rihtati, kako je treba predelovati, pa kako recimo tudi čas kmetovati, malo bolj na ekološki način. Pa smo imeli tudi tam, smo se malo postavljali na čistilne naprave rastlinske, pa si bilo treba tudi kaj povedati tudi tle. Pa imamo te kroške tudi študijske, veliko pojemo. Pa izročilo in raziskujemo tako, no, tako da po zim je tu več cajta, no, pa se večkrat tle dobimo pol. Tudi kaj v čarovnicah? Ja, včas smo tudi tu imeli, ja. Res? Ja. Ja, vidiš, kaj veni ste mene povabili, jaz veliko čarovnicah vem. No, dej, kaj pa? Ja, en imam ena hodov, strpela čarovnica doma, in lahko vse povemo nej. Na? Kakšne običaji so to, ja, kako deluje, ja, ja. Sploh, če imaš še znak, kakšen urok narediti, pa kak recept doma. Ja, mene večkrat čarovfa, ko kaj pojem od njih. Tako da, sigurno nekaj šrcov pranoter, no? Le, drugič, ko te imeli to tema, te mene pokleč, bom jaz prišel tudi kaj povedati. Mi sicer nimamo tako, ne, v nas se malo bolj zaresne teme lotimo, bolj tako, kako se pač kaj da, kakšno zdravilno reč narediti, ali pa tako, ne. Ja. Mi nismo za škoda, mi smo za kaj popraviti. Ko smo pa že glih pri zdravilah, Malo bilo pred sabo zdaj ene rcneje, ne? To so pa čist domače rcneje, same take iz našega vrta. Na, vedi, se ti je tudi malce uprnca, ne? Ja, zrekli, da ne bo enkrat skoril. A boh, ne, da meni ne več. Je ta zadnja, meni, da še ni bilo skorjeno v Krškem, pa je bo treba eno najdeti. Aha, misliš, da ta zadnja? To mislim, da kar raste. Na zdravje, ne? Na zdravje. Je tako, Bernardka, te mi boš malo razkazala danes, ne? Tudi okoli ajdovske jame, pa nam boš kaj povedala, ne? Ja, z veselem. Na, vidiš. Ja. To je pa drač, da lahko pa tudi obiskovalci naročijo, pa pridejo pogledati, ne? Lahko pride, jaz sem nikar tako, na, zdaj od 15. oktobra do 15. aprila lahko, zdaj čez poletje, pa ne smemo, ko imamo not netopirje, oziroma netopirke, ki kotijo mladiče not, pa jih je treba primer pustiti. Da se jih ne jezi. Ja, da se jih ne jezi. Meni, da se to hodo občutljiv, da lahko dol padejo otroci, zdaj, ko so na njej, pa da pol ne more se pobrati in pol poginejo in pol je to huda škoda. Ne veš, pol generacije za naprej, ne? Ja, tako, ja. Zato pa pač, ja, pol pa, ko bo od 15. oktobra, me lahko pokliče, pa bomo se zmenili, ne? No, štema. Ja. Od 15. oktobra prav. Tako. No, zmenjeno. Je Bernardka, kak gremo mi poj kar počas proti Aljevske jam? Ja, no, lahko, da dokar je še dan, ja. No, nema tako. Jaz sem videl spot, napovem, pošlami, bo pa mi dokremo. Naslednja ima še videl lestnici ensambl Prava stvar. Naslov videl spota pa Imam te v plani. Ali pa na črti, ne? Tako da, menite ljudje božji, tudi vi v plani, da prijete, daj, ajdovsko jamo pogledat. Hodo bliz je, pa verjamem, da vas že veliko ni bilo. Jaz sem en med tistimi, danes prvič bom, res? Ne, mi reči. Ja, res, tukaj sem že bil tukaj. Ja, tukaj vem. V jam pa še ne. Tukaj si tudi spal na klub, si spomnim. Ja, to, nekaj s nekim študiral, ker smo imeli predavanje, ne? Ja. Pa je bila tako težka tema, sem večkrat zaštudiral se, veš. Na, dejte pogledati, ansambl Prava stvar. Sem lovec na dekline svoje čase dober bil. Obujal bom spomine na nje vse, dokler bom žil. Sem skakal po vrtovih, kot da bil bi mlad vrtnar. Na čudežnih cvetovih našel sem ljubezničar. Ostala tisti neutrgan cvet.
zid. Ta moja ruža mala, rad bi k njej se šel pokrit. Želi srci si vroče, da bi osvojilo jo. A kaj ko ona noče nikdar slišati zato. Rdiča, meni si namenjena. Vrtnica rdiča, tista najbolj cenjena. Še bolj bi knjibu rasla na mojem vrtu. Za te rad si rečem, imam te v načrtu. Rečem, imam te v načrtu. Za te rad si rečem, imam te v načrtu. Bernardko, tukaj vidim, kar skozi nekih potokov, pa je potok, pa kar zgrine. Kaj je to zdaj? Ja, tukaj smo pa na Krasi. Sicer je to tako samel Kras, ampak je Kras. In tale potok tam lepr jam izvira. Gre tlele mečke na čas, ko polet ne, ko je spomlad, ko je veliko vode ali pa sneg, ko se topi, je to krasna struga, pa je pa to kar ponikne. No? In tudi, ko glavnem je pač videti, ne, da je to veliko votelga še tle pod nama ja. In je to tako ta prav krasna. Upaj to varno, Bernardka, za mene hoditi, ker jaz imam le nekaj kel, veš, ja, na to men, da jih je že kakih težjih tudi že šlo tle okoli, tako da ne bo sile. Drugače pa dol na unem konc doline je tak požiralnik, tle so bilo mesto tudi ena vrtača, ki sicer zdaj trenutno ni. Tam izpod jama je bruhalnik, pa je tudi jama, pa ponikalnica. No, ta cela dolina s tom potokem vred je tudi lokalna naravna vrednota lokalnega pomena. Tako da v glavnem je taka ena učilnica v kraških pojavih na malem. Tako da šole lahko tudi ni treba, da grejo kako hodu delač, tudi sem pridejo pogledati. Kako tu je, ne, na Krasi. Ti, pa je ta fenomen, mislim, Kras. Kras imamo vsi Kras bolj dol, ne? Je ta fenomen Krasa Santljena Brezovski gor ali še kje drugi? tule mislim, tle teh naših koncev. Ja, Krško tule Gričevje je v bistvu osameli Kras, pravi, ja, no? A bejš? Ja, in leko je pač ta struktura tal, ne, in glavnem ta apnenc in tu voda lepo spira in pronica in tu nek se malo zadrži, nek ne, in pol se tako malo kje udre in tako rata kakšna struga, vrtača, kje se kaka lukja naredi, kot je tla jama. To je vse v bistvu proces večjih let, stoletij, tisočletij, milijonov let in tako imamo tudi to jamo tle. Te, veš, kaj študiram zdaj? Da bi se jaz na tebe malo navezal, da štrekam, veš. Ja, lej, zihar je zihar, kaj pa če tam nekje kaka jama ratala maj prele, jaz pa štrbong. Nijem nobenega štreka. Bomo neki zbijekoc. Ali pa če te nesem. Zbijekoc. Na tako, ja, vidiš, ja, lahko me nesla. Na ja. Tako. Zdaj smo pa to, če je pred vhodom ajdeške jabe, ne? Ja, čist bili smo že. Bomo lahko šla zdaj pogledati sem do vhoda, pa ja. Čist po teh, ne? Čist po teh. Je da nam netopir kmotl, ne? Ja, žensk kmotl, ja, to pa ni lepo. Ne, ne, tako da po teh, po teh. Jaz moram tudi doma biti teh velikrat. Ja, no vidiš, pa znaš to. Ja. Ja. Teh komiška. Čak, da jaz te povem te prvo video spod, pa gremo pa tam proti jam. No, ti kar. Zdaj še lahko normalno govorim. Ja, zdaj še lahko. Dragi gledalke, dragi gledalci, gremo mi naprej po naše video lestvici, tako ko gremo do jame. Naslednji na naši video lestvici je Igor in Zlati zvoki, naslov video spota pa rec mi. Bernardka, ti si mi že vse povedala. Na baljma. Nisem vedel, da je tle kras, da gremo pogledati tam do jame. Igor in Zlati zvoki. Gremo mi pa... Svet si prišel, začaral srce me prevzel, razum so prevladala čustva,
jasno ljubi nas vase, ljubizen je v meni gorila. Ne pot cu nějaké to je na vrsta. Hmm. Ne na 104, 105. In pol tako... Maš te imaš počakaš. Sem zeleni na benka še. In pol to malo tako zažviš ga, ne? Da, da se to bo sliš, ne? Njihov zvok se sliš, ja, ko se ja, ko drugače. Oni imajo to tako štima, kakor kaj slišimo tudi mi. Ampak pol imajo pa oni takšna guba, kakor udajajo pa nam neslišen. Mm-hmm. In tu pol oni s tistim vejo točno, kaj predjem. To reče, sonar. Sonar, ja, eholokacija to reče. Ja, se veš ti to. Ja, nekaj sem bil par mornari. A ja, ja, ja. ja, no in pol se tako univeje točen kamer pred seboj, če je tu stena, če so tu lasi, če je tu drvo, če je tu mušica, vse to veje, točen veje vse, ne. Se tudi malo vidijo, ampak še bolj pa se s tem fajn znajdejo, ne. Ja. Ti, nekaj, zdaj prav, što je zaklejim. Ja. Do 15. oktober. Tako je. Takrat se pa vrata odprejo, se pa lahko tudi noter, ko so te mali netopirčki, že malo več, da lahko še odstranijo mamice. Ja, oni so že zdaj, oni so že zdaj dosti veliki. Sem tu zdaj biologi za vsak slučaj rekli, bož, da še mečkim potegnemo, ko drugače se tu oni skutijo tam enkrat junija, julija začetek. Vsaka samica ima tu po enega, tako, ker so tu se salci, ne. Imajo oni tu jih na sebi, pa pol skozi zizajo, ko leta je, ne. In pol to oni... A tudi ko med letom to oni zezajo? Ja, tudi lahko. Drugače so pa pod stropom gor. To pa ne šfoh, veš. Ja. Ne? Zdaj, ker zmeni gde. Pretoplen, ja, ja. Ne? Na se men, da jih napustijo, ki jih mut, to malo, ampak so pa skozi gor, ja. Ko leti, pok, ja. Šmerkoc.
Drugače ima pa tudi to fajn organiziran, da so gore pod stropom, takrat na par samo več, mislim, ko so že malički mladiči več, ne, oni pa počakajo pod stropom tako zvečer, večina mam gre na lov, ena par pa jih pa tam mirka ti ostale. Mularijo. Ja, moram pa še nekaj povedati, ne, tukaj so same ženske skorde, ne. Same ženske. In ti srote ženske morajo same otroke gor spraviti, ne. Ja, te boge srote res. In pol, ne, ka niso. Zavede se, ja. Ja. Jo, se pravim, kako da so. Kako ne verjameš? Ja, pa verjame. No, moški del pa tu cel poletje, okoli leta bluzis po svoje tam, ja? Nekje po host, po teh dopleh in tako. In pol, ko te srote otroka zredijo, predijo pol tako enkrat zdaj septembra, da pisto, zdaj so že vsi skupaj. Ja. In pol imajo paritve, se imajo fajn. Ja, oni so šli moč nabirati. Ja, na, tako bi ti rekel, ja, če se dobro lahko se malo tako zgovarja. Ja, moč. Ja, in pol jih kar naenkrat pa ni, zelo jih je noter cirka 1000. Ja. Pol pa, ko bo se malo shladil, to je lahko, čas je 15. oktobra, čas je tudi še malo kasnej, jih pa kar naenkrat ni. In pol jih imamo. Ja, pravijo, dok ustaješ, ko jama, ki jih je približno toliko, ker jih tle zgine, se jih tam pojav. Pa imaj tle letna rezidenca, tam pa tako zemska. Tako, tukaj je taka porodnišnica, bi rekli. Ja, pol pa grejo pa spat, pa kje dol, ko je 4 stopinje plusa, mora imeti celo zima, da lahko oni tu odmerujejo. Tako je bolj hladen, ne? Ja, tukaj je tako, tle je tudi lahko ljudje, njih se več pozim kar veliko, tako da me zmrzuje in jih verjetno malo zjebe. Aha. Sploh te vrste, ko imamo tukaj noter te vrste, kot so južni podkonjaki, pa so še eni dolgokrili, pa so še vejcati, tu so vsi bolj na tople kraje navajeni. Imamo pa pol ene 7-10 primer, ko so pa ene drugi podkonjaki, veliki pa malo, te so pa tudi pol posamič držijo in jih se ne postoje nač moti tudi celo zimo in počakajo na pomlad. Pol pa tudi nekak zginejo, no? Grejo po svoje pol čez poletje. Grejo pa oni sem prezent. Ja, na tako, no, ja. Tako da zmeri, ampak le po zimih je mejna, tako da zato so nam pol tudi dovolili, da lahko pol pa imamo obiske. Ja. Te, veš, zakaj mer mi tu? Zato, ker bi je še eno hotu ajdoško jamo. Hodo je še več. Ena, pol je pa dolg cuk, pa bo neče odbih na peha. Tle jih prepeha, itak jih prepeha, pa mrediš je kje z lufta, pa še kje z druga konca. Mende je še tukaj luken in rovu, sem ko še niso vsi raziskan. Bejš? Ja, tako da bi bilo fajn, če bi še doprišel kaj malo gledati. Gledati, ne? Ja. Bomo zdaj rekla. Na, pa dej, ne. E, čak, gremo vedno naprej, da ne bomo tle preveč žinsk motil po otrok. Ja, zdaj se že tudi psihon. Sam napovem video spod naprej. No, dej. Drage gledavke, dragi gledavci, naslednji naslov video spota je Zbiram poljube. Upam, da ne bojo slišali deklijete noter, ko so... Če bojo na začele poljube zbirati, pravijo, da vampiri tudi, mislim, na topiri, tudi krepejo, ne? Pa se to ni res, ampak da ne bi slišal, da pa preletela. To ni res. Je se pravim, da ni res. No, sploh to nič ne delajo. No, ne delajo to, oni se sam ljubijo, tako, ne? Dejte vi pogledati, ansambl v rok in zbiram poljube. Držte se, punce. Jemo naprej. Pa si, če dobro si predihana, če fant še spi, ali če čakate doma. Če divja si, če nižno všič ti je, nič ne oklivaj, kar pokliči me. Če bi tako odšla, če bolj počasi ti je všič, Če si močno želiš, a pance maje in jerdeč. Če tvoj sem tip, če se le smilim ti, ne skrbi za nocoj, najboljša si. Poljube zbiram vsak dan, iščem lipe diklice, ki bi mi dale svoje sladke ustnice. Poljube zbiram, kličem, prosim, čakam si, želim, ne žikam, jokam, le da vruč poljub dobim. Tvoj,
amuziš se na što. Če blond si ali če si pametna, potiho reci, da boš z mano šla. Poljube zbiram vsak dan, iščem lipe diklice, ki bi mi dale svoje sladke ustnice. Poljube zbiram, kličem, prosim, čakam si, želim, ne žikam, jokam, le da vruč poljub dobim. Ne žikam, jokam, le da vruč poljub dobim. A, Bernardka, in to smo gremo zdaj medva od druga vhoda. Ja. Te, ampak v tej jam nisem bili sam, nisem sam natopiri, ne? Za ja, jega dne so tudi ljudje živeli, ne? Ja, v bistvu jam niso glih živeli, na to pravijo zdaj te arheologi, da niso glih živeli. Ja. Ampak so tle v tej jam pokapali. Tukaj je bilo kot neka taka svetišče, grobnica, kot ena cirku in grobnica hkrati, no? No, tudi nekje v mlajši kameni dobi so, ko so ljudje že niso več lazili okolj pa nabirali pa lovili, ampak so se malo ustalili pa začeli kmetovati, so potem tudi imeli, pač sicer tudi domačije, ampak domačije pravijo, da verjetno ali dol pri Svet Luci ali pa tle pri Svetni Štefani, to še niso čez jih arheologi, drugač v jam so pa sem pokapali. Ne? In pravijo, da so hodili skozi ta vhod, da so tukaj on, da je bil bolj kot ne zaprt ali pa kot nekšen oken, da je bil sem odprt. Tle so pa, ko je Rajnk umrl, so ga odnesli čez ta desen vhod noter, ga postelj bolj na ta desnem konci jame, da je truplo strohnel. V mestu seveda jamo zaprli malo s kamjem, malo zemljo. Po parih mesecah so šli pogledati, ko je tisto truplo pa če še kaj bilo, so malo počistili. Pa so pa s kostmi vred, pa pa vse, kaj je imel Rajnki od posod, kaj pa ne vem, orodje, kamnite sekire so recimo najdeli, pa nekšne nože, pa tiste uteži za statve. Pri ženskah so tudi nakit našli, sicer nakit, je bil hud nakit. Ja. Železen, bakren. Ne, takrat, če je bila kamena doba, ni bilo še nič kovin. Je bilo sem roževina pa kamje. Ne? In so najdeli recimo tudi zob od, ali pa krempelj od medveda, pa tiste, kaj je že okl od divjega prašiča, pa tako lepo preluknali, pa školjke celo z Jadranskega morja so lepo preluknali, tako da to so vse nekaj imeli, ali so imeli za okras, ali talisman, bog si ga vet, ne. Pa so imeli tudi posode noter razno raznih veličine, micene, velike, še večje, rdeče, malo kake bunkice, malo pofarbane in tako, tudi nešna štampeljka, da so neki krasili, se ne ve to, in kako, ali so posoda krasili, ali so cote krasili. Tako da glavnem se pač vzeli, a ja, v posodah so imeli tudi hrana noter že, ker so meni verjeli, da tako Rajnki ga spustijo na drug svet, da moram še ja, malce med sabo, ne? Ja, seveda, pot je dolga. Ja, ne, da, ja. In moj noter so recimo jim skuhali žit, kot da vemo, da so imeli tudi ena zrna pšenica, pa ječmene, pa grah, pa bob. Bob so že tukaj imeli, ne? Ja. Pa pol so imeli tudi večino lepo že nasekana, ali pa tudi domače že od ovc pa zajca, tako da se ve, kaj so delali, kaj so gojili. Vse se ve v bistvu s temi najdbami zdaj, ne? No, najdb seveda zdaj ni noter, tu so sem neki mali teh parih vitrinah. So pospravili. So pospravili. Ta prvi raziskovalci, ko je bil Jernej Pečnik, tam še koncem 19. je še tisten cikar iznosil gor na Avstrijo. Nekaj maja tist, ja, ne? Nekaj v Narodnem muzeju, nekaj med drugo svetovno bilo bombardiran. No, večina me pa zdaj Posavskem muzeju, tako da če bi hoteli to original videti, je tam, ne? Posavskem ja. muzeju. Oj. Je pa notno, niso bili še sem ljudje, so bili tudi recimo 50.000 let stare kosti jamskega medveda so tudi najdeli, pa tudi nekaj take pač ostanke kot nekih puščic ali nožev, ko bi tudi recimo malo lahko sklepali, da so tudi kaki lovci malo šli za tem medvedom, pa da so tudi jamo ponucali, taj pa daj, ne. Tako da ja, jama je bila kar nekak je bila kar uporabljena, pa še tudi v antičnem času, pa še tudi pol v srednjem veku, ko so še malo pri Turkem bežali, pa so se tudi noter skrili. No, vidiš, dober, da so daj zdaj železne vrate na vhod na svet, kak med došel noc spat. Ja, kamot, gre pa kakšna lisica tudi, ali pa kakšna sova. Sova pa čaka na netopirje. Da mal, a, da jih hapsi. Ja, najbolj še nekaj kule malo, ja. Je treba kar povedati, da so ogroženi, da ne smej. Ja, da bo iz Ljubljane prišli. Pa ne so z Ljubljane, z Evrope. Z Evrope, ja. Je Brusel. Ja. Ja. Jo, ja. Zaš. Ali to je Natura 2000? Je, pela cesta, ja. Vidiš. Kjo mi je do naprej? Na Balma. Na štima. Čak, da ne povem, vedi, da ne sledi, vedi, da spod. Miri to pozabim. Ja, ja, se se ušnovala, do koncu daje už glih vedla. Dragi gledalci, gremo mi naprej po naši video lestici. Naslednji so posavski veseljaki. Naslov video spota pa za hec. Pa ja, za hec. Za hec, ampak mi gremo za reč dele, ne? Ja.
svet se zdi zabaven, malo resnih je stvari. Vsak moj dan je enostaven, nasmejan in brez skrbi. Rad prijatelji se šalim, masne vice govorim. Ker sem zadovoljen z malim, vse imam, kar si želim. Če je dež in dan turoben, rad po ljušah plesat grem. Če je kdo do mene zloben, da ga rad imam, povem. Kadar me zavrne punca, jaz lepo zahvalim se. Tako ki še boljše gunca, našo bom zaradi nje. Za hec budim se zjutraj razigran, z veliko žlico jemlju vsak nov dan. Za šalo vedno rešim vsak problem, daj slabe volje bil sem sploh ne vem. Za hec večer popijem dva ali tri, da se mi skoraj vsaka lepa zdi. Vrtim na plesu jih kot pravi dec, in skakšno grem domov tako za hec. Če je kdo do mene zloben, da ga rad imam, povem. Kadar me zavrne punca, jaz lepo zahvalim se. Tako ki še boljše gunca, našo bom zaradi nje. Za hec budim se zjutraj razigran, z veliko žlico jemlju vsak nov dan. Za šalo vedno rešim vsak problem, daj slabe volje bil sem sploh ne vem. Za hec večer popijem dva ali tri, da se mi skoraj vsaka lepa zdi. Vrtim na plesu jih kot pravi dec, in skakšno grem domov tako za hec. Vrtim na plesu jih kot pravi dec, in skakšno grem domov tako za hec. No, Bernardka, zdaj smo pa pred tabla, na kateri je vedete na topire, ko jih ne smemo zdaj not pogledati, ne? Ja, to je tako lepo let zgleda, ko gremo narediti ta monitoring, ko moramo malo tudi za varstvo, Zavod za varstvo narave tu poročati, kako se kaj tu rihtajo. No in pri dveh slikcah, ko narediš, so še pri mir, pol jih pa zmoti seveda in pol tu bo treba pa bežati ven, ne? Pa te kaj strah, ko to začne fršati? Ne, se ne grejo, tako pravijo, da bi šlo tu glih v lase. V lase, ja, ja, ne, ja, ja. Tu oni to točno vejo s temle, kakor je tu, ko sem že razlagala, ne, te eholokacijo, oni točno vejo, kam je pred seboj. Pravijo na edin, da če ima recimo kaka ženska, bolj kaka na hodu natopirane lase, ja. Ne, da pa se od las pa njihov zvok ne odbije in oni misli, da je na frej, pa gasa, pa se pa zaplete v lase, pa so oni nesrečni in ženska, ja. Seveda tudi. Seveda. Ja. Se pravi, sad da povem, malo ljudje božji, ne straj nam o jamah. Tako, ja, tako. Ne, brez trajen. Brez trajen, ali pa si kakšna ruta, ali pa neki. Tako, ja, tako. Ja. Tle pa tudi slika jame, ne, ko je tudi ja. nismo mogli danes pogledati, ne, ker je še zaprt. Ne. Ja, takole zgleda pol recimo ona sta zadnja stena, ko je tudi se vidi, da je tako malo različnih struktur, pa tudi mečkim se še štinkce vidijo, ko so to arheologi pred leti kopali, pa so te horizonti ustali, ne, da se pač po teh plasteh starostnih vid, ne, da so pač več stvari raziskovali. No, zdaj v jam so itak raziskovali že več kot 100 let tu, ne, ta prvi bil on Jernej Pečnik, ko je stikarjem hodil okoli na avstrijsko. Tega imamo tam na slik, ne? Ja, tu je tale, ne.
Pol jih je bilo pa še na par tudi, no, najbolj se je pol tudi prizadeval, je bil še ta Srečko Brodar, na on je dal tiste najdbe v Celjski muzej, ko je tisto šlo pol vse med drugo svetovno vojno, tudi v Franže. No, bila je pa tudi najbolj prizadevna pa ta gospa Paola Korošec, ona je pa res si najbolj tak duša postigla tle, no, in tudi največ naredila tudi svojim študentom, pol pa še Milena Horvat, tako da tu so recimo bili taki ta glavni raziskovalci. Pa pol na konc še 2002 so pa še celo z Avstrije prišli še malo iskati, če mar bi, če najdeli kakšne kosti jamskega medveda, pa hkrati tudi še kakšne ostanke takratnih obladi, da bi tle še kaj, še kaj bili. Ampak zaenkrat niso imeli te sreče. No. Tako da tist, kar sem že povedala, tist je pač bilo. No. Zdaj pa meni, da bo zdaj za prva faza bo to zdaj končan, da bomo lahko pol pa to malo bolj poštimali tudi mod, da bo malo lepš zahoditi. Zahoditi, ja. Da bo malo zrehtan teren. Tako, tako, da je za obiskovalce tako infrastruktura, kot se šika. Tako, kot se ja. Šika. Ja. In na super, Bernatka, neč, gremo mi pa počas naprej, ne? Ja, sem, malo. Sem preden, gremo pa naprej. Pa spet. Jaz napovem ja, video sem spod. Že tih, sem ja, že tih. Ne rabiš biti tih, sem tukaj, da veš, na uškrilno, ja, pa ja. Te pa lovim, veš. Ja, dober je. Drage glavke, drage gledalci, naslednja lestvici so čudežni dečki. Naslov video spota pa, če bil prej zbiram poljube pri netopirih, na, ne bo pa zdaj pri slekci, tvoj poljub. Čudežni dečki. Želiš. Nasmejanje tvoj obraz je kot sonce jutranje, vem, da kradeš moje mi srce. Tvoj poljub je kakor mi, vruč in sladek kot je gre, ustnice pa tihi strun, ki me spravljajo v obu. Tvoj poljub je kakor mi, Ja, ljudje božji, zdaj sem pa kar naenkrat sam ustal. Bernatka je rekla sam, da nekam skoč, pa da bo me pol že doletela, jaz pa nej počasa grem proti hramčki. Ne? Ja, lepo je tle, vete, moram povedati, lep zanimiv, da mama kras sred posavja. Ne, kaj je to zanimiv? Sred hrebo kras. Ponovat je to bolj na kakih ravnejnah, pa tako naprej. Ne pa sred hreba. Res je bil. Res lepo. Ja, od 15. oktobra naprej lahko spet prijedete se pri Bernardki. Javte pa lahko spet prijedete, pa si jamo tudi odznot pogledate. Ne, ne tako, ko smo mi dva danes, ko ne smo še mogli jetnut. Ne? Drugač pa tudi to bom šel enkrat. Moram, ker poslejkaj je tako lepa, na, za natopirje bom imel pa klabok. Da me navkjer olavo.
Ne, grem jaz tacajt preden, Bernatka preden nazaj, pa pogledajmo naslednji vedel spot na naši vedel lestici. Ta je od ansambla Unikat. Naslov vedel spota pa ne rani me. Da. Boh ne dej, da kjer ga kjer kaj poškodoval, na, tako sam povem. Tako da je lepo umeri, vi pogledajte, jaz pa Bernatka najdem. Ansambl Unikat. Bernatka! Povej mi, kaj čutiš, se res tako bojiš, da najina čustva pred drugimi dajiš. Zakaj sprašuješ se, kaj bo rečejo ljudje, mar oni vidijo v tvoje srce. Kako naj zaupam, saj me preveč skrbi, da svoje obljube spremenil boš laži. Mogoče zade to je igra za dva. Ne rani srca, zade bije, čuvaj ga. Ne rani srca, tebe ljubi, ti si ta. Ne rani srca, za tebi je, čuvaj ga. Ne rani srca, tebe ljubi, ti si ta. No, Bernardke še kar ni. Ne vem, kam je pobegnila. A, vidim pa ena gospa tlele. Grem prašati, če je videla. Bog dej sreča! Bog dej! Jaleja! Jalega tinčita, kaj pa ti tle gor delaš? Kaj je reska? Ja, kaj pa vi v hribah zdaj že hvostav kopavate, aj kaj? Ja, tudi če treba, to se zrc nije, če ne veš. To imam koprivove korenine nabiram. A bejš? Ja.
Cu preove korenine? Ja. I ko pa s tem delaš, za ko pa je to? Tule je ta najboljša cnije, skoraj da ni boljša cnije, kot so kuprive. Sploh pa kuprive korenine, zelje, ko je cajt okoli Miheluga, tu so najbolj zdravilne, imajo največ not moči in potem tu lahko nucaš ali za čaj, zmileš, posušiš, ja, ne, pa ja, pa ja, zmileš. Ja, ja. Ali pa v šnaps namočiš, kar je pa še boljši. Ja, to je pa ježi, šnaps sam je zdrav, ne? Ja, seveda, tudi za tako, za pritisk oziroma za kri, pa to pa tako, žile. Tako. Ja, no in tu pa tu zdaj moram tega malo nabrati, ne, da bomo imeli tu za čez zima dost, pa tu zdaj, če bo kaka, ne vem, zdaj, ko pravijo vse tule neke epidemije, pa tu pa moraš biti prištimen z vsem takim stvarem. To je res, ja. Predvsem je važno, da imaš dost veliko zaloga šnopca, zdaj pa kaj je not, je pa to tako vreme, da se je kaj vredi. Je tudi dobro, da so koprive noter, ja, tako, vidiš. Zdaj moram tu malo prištimati, pa, ja, kaj si se pa ti tle zgubil drugače? Te, veš, ko Ajdovska jama sem šel malo pogledati. Me je Bernardka prepelala, pa mi je razkazala, zdaj pa nekaj, da nekam skočil, pa ičem, zdaj sem pravi do tega Jana, ko hosta kopala, sem rekel, kaj pa dela takve? S kje je bila? Ne vem, se mi zdelo, da nekaj tam še imel, jaz sem bila tukaj v tem noter, da nisem se tukaj kam vzela. Aha. Ja, drugače, se veš, da zdaj se še ne smel v jama hoditi. Tu, ja, še, tu, vem, tu sem jaz mislim, da se ne... Ja, vej, jaz vem, jaz sem dolj leži malo, veš, ko vej, ne? Ja, jaz se vem, ja. Jo, zdaj se spomnim, ko smo Martin Vajko, ki je bilo ljušen, jo, zdaj, ja. Tako, da smo bili še mlad, pa fefi, kaj smo ga srali, ja. A se zdaj smo tu če fefi. A to bo, ja, to bo, ja, to bo, veš, da. Ja, v jam, ja. Ja. Pa si že se zvedel ali še nisi zvedel? Ja, mislim, da sem več manj se zvedel, kaj še te kaj veš, kaj? Ja, nam so to stari ljudi veliko jam govorili, tako, ja. Tu v ajdovski luki so rekli, ja, da so tu živeli ajdi. Tu veš, da so tu bili ajdi. Ja, in ko so ajda žili? Ne, tu so bili ajdi, ko so bili hodo veliki ljudje. A jo? Ja, tu so bili tako veliki ljudje, da je se lahko, ko so šli do Save prati, je z eno nogo na eni stran stala, z drugo pa na drugi stran. A veš? Pravijo pa tudi, so te ta star rekli, da je na uni stran, na pjavški stran, še ena ajdovska lukija in da so tu ljudje hodili čas do Save, ne čez hrib, ampak od spod, tako, pod porovah. Pod porovah. Ja. Ja, veš, se pametni bliži, nekaj če zdaj gor pa dol, pa gor pa dol, ne, sem matraš, ja. Ja, tako, ja, in da tukaj so bilo veliko teh ajdov okoli, ne, tako da, mislim, bilo takrat tako meni zanimiv tle včas, ne. A veš, no, to pa veš, tudi tako je tako ljušen, ne, pravi, je tudi tle, mi smo často tukaj kaj pel, čas smo si kakšen krez zakurili, ne, mislim, toliko malo tako, bolj kakšna stvar še tako supramo, pa tudi, ne, pa je treba tudi malo krez zakurili. Suprate, kaj pa suprate? Ja, tudi, cimo, kaj si zavedel, tudi jaz malo z jamo povezan. Čakaj, veš, kaj ti bomo, zdaj to malo prekinu. Da jaz napovem nov video spot. Ne morem, ja. Dober, ja. Čak, se bomo poje se še naprej menila, na? Ja. Sam tako, da ljudje, veš, mal muska še za postavše, ja, na? Ja, dober, ja, ja. Kako pejska, kako lušna, to ja, bo ja, kaj. Ja, bo, te ne boš zaplesat, pa je zaplesat, ja. Aha. Je pa, veš, od kjega je, od Tonija Sotoška, pa poskočim. Na, pa poskočim v skanto. Naslov video spota je pa Kraljica naroda. V harmon, govori, veš, v harmon. Ja, to je to, ne da pesu sotoško. Ja, ja, ja. Viš, on je pa tudi muht, tak. Ja, vse hodeč v poskante, res. Vse posud ga je, ne, in res, preden. Potroc tudi vse tudi. Ja. Od održe, veš. Rekel, da bo hotel enkrat imeti ansambel, je toliko otrok na štepo, da ima za cel ansambel. Tako, viš, tu, ne? To je to. Ja. Napovem, pa bomo naprej. Na, dajte pogledati, Toni Sotošek in poskočni muzikanti, naslovom video spota Kraljica naroda. Dragi mladi harmonikarji in harmonikarice, pred mnogimi leti smo fantje s praprotna s triom Lojzeta Slaka začeli pisati povsem novo, iskreno in originalno zgodbo. V tej zgodbi ima glavno vlogo čisto posebna kraljica. To pa je, kaj vi mislite? Frajtonarica. Zelo sem vesel, da jo z veseljem igrate. Vaš učitelj Toni Sotošek je pa o tej kraljici napisal zgodbo, ki gre pa takole. Je sploh kaj lepšega od glasbe na tem svetu? Je še kaj lepšega kot biti muzikant? Saj muzikant prinaša med ljudi le srečo. Je dobro došel vse posod, ker je fejs fant. Po dobri glasbi znana naša je dežela. Prav vsi vedo, tu je doma frajtonarca.
dekleta, fante, stari, mladi, jo igramo. Postala prava je kraljica naroda. Levo, desno, vlečem jih, punce vedno spravljam z njih. Za ljudi je vižata, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi. Mih najlepše se smeji, tu v Sloveniji. Spravljam z njih, za ljudi je višata, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi. Mih najlepše se smeji. Moram tu še zdaj malo treb, da ne bom se tudi nesla domov. A bejš, pa da sem zelo jemal lahko, ne se to ne škotali, je? Jaz ne vem, ni, to je še nek drug pivil, pa tudi drugače, tile listi so bolj bogi, ne? To če nabiraš od raslin, moraš sem ta boljša liste lepe, lepe korenince, pa tudi cvet, ki so lahko gor, ne? Ampak mora biti tudi se lep, ne? Ker to je res, tudi cvet recimo, ne? Je fajn, ga posušiš, pa ga daš lahko tudi v jogurt recimo noter, ali pa tako malo tu se zdaj tu tele nešne gospodije slišim, da tudi se tako malo čas pojejo, ja. Onega bejš Tako da tu, v glavnem, veliko stvari je skoprijom za narediti, ne? Glavnem... Rezi, ja. Ti si prej rekla, ko sem te prednji sem videl spod, napovedal, da ste tu čas nekaj zakorili pa take zadeve, pa nekaj zvarke delali pa ne vem. Ja, tudi, ja. Recimo, ne, za kres si treba bilo pač tlele mečkin se poveseliti, pa kaj zaplesati pa zapet, ne? Ampak, da si bil še malo bolj vesel, si tudi kakšen imel tako kaj zaspit, ne? Se tako, jaz imam pravzaprav tu zmeri, kaj se boj zaspit, ka pol tako lahko me kaj dež dobi, ali pa, da sem malo prišvicam, ne? Pa je drober teba kaj tašnega. Kratkega, pa imam seboj, pa ka bi ti tudi malo? Ja, veš, se, ja, ko sem ti prej košara, da sem, jaz sem videl neke ja, vlaškone, no? Pa sem rekel, ej, mal moram te malo spomenuti, ko je s temi zvarki, ja. Če je to tukaj okay, tudi. Zatir to ni nekaj tašnega, ko sem ti razložila. Sam pol, sam pol. Ja, se to, je, to, je, to je za želuc ja. Dober, drugač. Ja, ka mene danes malo črvičili, pa sem tu se vzela. To je pa pelinkuc, drugač. Ja, ja, to je sicer, da, meni da boš preživel. Ja. Koliko to zdaj misliš, meni da boš preživel? Ja. Kaj je tako gorko? Ja, daj probi, no. Čak malj. Ni močen je pa grenki, da mi je ta zadnja skup spesil. Pa se reci, nije morje biti dobro grenke. Ja, ja no, drugač pa delam. To nisem pjeljn. Ja, sem tu. Dobar je. No, drugač nas se lahko podmaknem. Ja, drugač pa delam tudi kakaj boljše zvarke, ne? Ja, ja. Ja. Ko pa delaš vse? Ja, recimo en takšen za, tako, radodajski zvark, ne? Radodajski? Ne, to me pa hodov za nema. Ja, tu je pa tako, ne, tu sicer so časi govorili, da se z netopirjo dela, te so se zdaj ne smije več, ne? Ampak je pa dobro, če si bliz jame pa netopirjo, pa kakšne rastline nabereš, pa daš tisto tam v ti zvark, ne? Ja, v glavnem čas, ne, so netopirje imeli za tudi prinašalce ljubezni. Ja.
In da so v Makedoniji, ko so pobe, pač ni ratalo svoji dekleta, so mogli let v jama, na topirje najdeti, dol mu krempljice pobrati, sem let v prah, pa pol dati to žensko v hrana. Ja. In pol se je zagrela, kukor res, kotop. Sam je mogo biti skozi zramje pol preden, veš, ja, preden je špada, ne bi kjer druga. Ja, to, ja, pa ja, ja, to pa mogo biti zramja. Ja, ja, deklete na Tirolskem so pa par kapelj krvi dale pobe tu v malo pijača. Pa je tudi pol trzno, če drugačni, ne? Tako da tu je recimo tak. Ne? Imeli so jih tudi recimo, so mogli mlade mamice, ko še niso bile mamice, da so jim dali par kapelj krvi ali pa kakšna košica na topirja, tudi pod polštr, da bojo pol dobre mame. A bej? Ja, tako. A ka pa... na topirka so dobre mame ja, za to? Ja, ka veš, ko imajo skozi mladiče na sebi, pa so meni, da mislili, ja, da je to dobro. Dobra... Ja, rekla, da skozi zezaj, ja, tudi tako, med letom. Ja, tako, ja. Dej, ja. Ne povej, imaš ti še kaj tega zvarka za... Ja, mar biti pa bi bilo, kaj gremo pogledat, kaj če je še... Ja, ne bi bilo šlo, ne. Jaz ne njehala s tem, ko prijemam ja, tega, ja. Pa lahko gremo gor pogledat. Na, dejma, dejma, dejma. Sam jaz napovem naslednji video spot na naši aha, lesnici, naredi. Veš. Drage gledalke, drage gledalce, naslednji je skupina Falland F2. Naslov video spota, ha? To so naš? Naš, naš, naš. Aha. Naslov video spota pa Nora. Si ti, ki rado vedno se smeji, skriva nepogled pred radovednimi očmi. Zberem ves pogum in rado vedno vprašam te. Nora sem, če pravi si, sledil mi boš srce. Ura zazvoni, ko najbolj sladko se mi spi. Gora kliče me, ta moje sansko je dekle. Pol zvečir pa žur, ta ona bo do poznih ur. Razigrana in predana, ritmu je zažur. Ti si Nora, prava nočna mora. Ta tvoj tempo komaj še sledi. Zemlja pleše, v glavi se mi rola. Zadnje čase prav nič več ne spi. Ti si Nora, prava nočna mora. Ta tvoj tempo komaj še sledi. Zemlja pleše, v glavi se mi rola. Zadnje čase prav nič več ne spi. Plešem, pojem, tečem, hodim, vse toči zares. Vse počasi dal bi, da zvečer bi ne bil ples. Mal počitka, malo mira, res si zaželim. Pa mi reče, da pozabim, da zarej živim. Ti si Nora, prava nočna mora. Ta tvoj tempo komaj še sledi. Zemlja pleše, v glavi se mi rola. Zadnje čase prav nič več ne spi. Ti si Nora, prava nočna mora. Ta tvoj tempo komaj še sledi. Zemlja pleše, v glavi se mi rola. Zadnje čase prav nič več ne spi. Še sledim. Zemlja pleše, v glavi se mi rola. Zadnje čase prav nič več ne spim. Zadnje čase prav nič več ne spim. Zadnje čase prav nič več ne spim. Na bal, še malo. Kam me to zdaj peleš? Jena... Tukaj imaš tle zvir zvarka ali kaj? Ne, ni tukaj zvir zvarka, je bil pa tu en tak zvir, ta star čas, ko smo tle, je bilo tu taka hudo dobra voda. Zdaj se vidiš, malo je bilo treba tu spucati. Glavnem tle, ki se vidiš, je kras, ne, in to je bilo ja. Zlata vreden tašni zvir, ko ni bilo drugače čist nič vode, in kjer je bilo več vina zmeri, kot vode tle okoli, ne. Ja, se to ne slabega, če ja. Je več vina, kot vode. Počas je treba tudi kaj umeti, ne. Na, to je ja. Res, ajde, v nedelah pa za te več prazen, ki je ja. Dober, se maj splahn. Ja, no, tako da zdaj kakšnega kucka vidiš tle. Ja, vidim, vidim. Ja, ali pa, ne vem, zdaj bolje tako, zdaj pa, se že malo nihal. Te, to ste imeli voda za
za pet, pa to, ali ja. To ste hodili sem prot? Ne, tukaj smo hodili po pet. Po pet? Ja, in tukaj lepo zbrinta. Lepo ja. Na plat, pa po izbrinta počas lepo in tudi bo treba znati hvade, da ni tu plaj. Se vede, lasi ja. Sem poprnje ja. Domu, ne? Tako, prale so počas v onih vrtačah tam pred jama, sploh po zim, ki je bila topla voda v tistem noter, aha, pa se lahko pol tu laži, ne, tu pol se zmencale. Ja, hey, tako... Tle bi pa las dej fačovzi naredil. Pa ja, skor, sem ni pa tu glih najbolj topil, ne? Pa dobar, ja. Topil, važen se me hoč, ki nekaj, veš, od nič jasa. Tu bi se dal predat. Ja, ne vem, no, lahko bi se tudi, ampak drugače je pa tu voda kot taka, čist fajna in posteti je bilo dobro, ne, da se nekaj še je. Ja, ja, ali ja. To, ki smo imeli več izviru, enega recimo gori je bil ena pezdejca, na ona še mečken pezdej. A pezdejca še pezdej? Ja, je bil ja. Pa tudi korčk, je pa čist prsahno. A korčk je ja. Pa prsahno? Zmamo pa do tega hodomirkat zdaj, ne? Ja, ja te bogi korčk, je, ko je bil že v letah verjetno, ne, da je ja. Mečken prsahno. Par leti pa že imel, ja. Ja, ja, vidiš, ja, ja. Veš, Korčk je prsahno, pezdejca pa še kar dal nekaj od sebe. Nekaj, ja. Ja, ja. Tako ja. Ja. Rezi, ko smo že sem povabili, on pa še ne povedal naslednji video spot. Na podej, na tukaj. Ja. Ja. Zdaj, če si žen... Žen, te, ja. Tele vode... Se, ja, ja, gremo tam do žleba, tam bi pa čist še ena voda. Res? Ja. Pa tudi kakšen rak potočen noter. A bejš? Ja. A ja, no dej povejš, ko ja, si ja. Ja, ja, ja. Šme skos mutiš, ne? Drage gledalke, dragi gledalci, naslednji vedel spot na naši lestvici je od Kozjonskega zveda. Naslov vedel spota pa Razbojnik Gozej. Kaj bi tudi navarno kak? Ne, to je bil tak fejni, kot Robin Hood pravlja. Aha, ja, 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 ja. Ja, viš tak, je bil pa fajn, če bi še gledi kaj. Te rezi, ko gremo jedno do pezdejce pogledat. Ne moramo tako... jeti, ne moramo jeti do pezdejce do korčka, itak to bomo prišla pezdejce do njega. Ne, njega ne, ja. Do pezdejce imela pa predelja, če bojiš, da gremo res na tismo iz vark. No, ajde, pejma, ja, pejma, tako. Gospod častiti, dober dan, ste vidu morda guzeja, razbojnika nevarnega, ste vidu kaj podobnega. Ej, spoštovani vi žandar, kaj takega pa še nikdar, saj mož sem jaz, Boga boječ, ki izogi. To je od sile, to ne gre, že pride guzej na roki. Žandari smo, nasledi že, razbojniku naj to se ve. A bil je res falot pregnan, na zadnje strašno kaznovan. Pa kaj bi to spomin živi in njem junak nekdani ni. Moža zares hudobnega, razbojnika z Kozjanskega. Od sedem križev in težav, le ki bi bil ne pridi prav, ki žensko nogo je koval, moži postavel nič dajal. To je od sile, to ne gre, že pride guzej na roki. Žandari smo, nasledi že, razbojniku naj to se ve. A bil je res falot pregnan, na zadnje strašno kaznovan. Pa kaj bi to spomin živi? In jem junak nekdanjih dni.
junak nekdanjih dni. Ti, ja. Tam le smo bila par potok, ko si rekla, ampak lakcev pa ne vidit, ne? Ja ni, zdaj so tu mogli imeti ena baterija, ali pa če bi imela kakšne jetrce, bi tu tako priplanil, ne? Kto so časi zdaj, tu... Če bi jetrce imela, pa da bi ti noter vrgla, bi imela oren kraka, ka bi še ješ bil noter, veš? ja, ja no, viš, ampak na tak način smo mi čas lovili. Ja. In pol smo jih lahko tudi pol tako si jih daj skuha, se tu ja. Treba res velikih, ne? Ampak jih je tudi še zdaj noter, ne bi zdaj rekel, da smo jih še vse potamanili. Jih je kar z velik tih luk in vidiš sku ja. V sten potoka, tako da so noter. Sem zdaj ne smeš več to loviti, ne? Ne. Kako je sve, ne? Ne, to ne. Ne, zaščiten, ne? To je tudi zaščiten. No, ko smo že prej na topirjah, tudi ja. Taj potočni rak, jih koščaki so not. Ja. So tudi ta vrsta, kakor je ogrožena in so tudi zaradi njih je ta natura. Aha. Pa imamo po letu tudi ene netopirje, metulje, ja. Črteste medved, ki si jim reče, to je tako skoraj kot restanski metulj, ki ima tako proge črno-bele, ja. Spod malo rdeč. On so tudi zaščiteni, pa ja. Tudi jih imamo zato spet v natur tle. No. Tako da je nekaj tašnega zanimivega živla tudi po let, no. Tako da malo pa se lahko zamoteš, če živjamo ne moreš. No. Zanimiv, ja. Ja. Te, pa vedem tudi tele meze, mislim, Vse v hribah sta vse hodeču, ne? Ampak da bi pa take kamne na meza tekvali, to pa sam vi lahko naredite, ne? Ja, to so ajduci, ko so ajduci tukaj močni bili, ne? Ja, ja, ja. So prišli sem, pa so ja, rekli, da ima tle ljudem maj postaviti meza, tako, ne? Ja, tako. Da bojo imeli. Ja, ja. Te, koliko dolgo pa še tele meze stoji, ja? Ja, ne vem, od jega dni. A bejš? Ja. Ja, drugač bi pa še bolj zluče, če bi še kaj gor stali, ne? Ja, to je res, sem ni neko glačk nasep. Je, kaj je zdaj s tistim zvarkam? Še kaj smo zdaj prišla sem? Ja, pa išmo nukaj gor. Da se malo usedemo, ja. Če me vlačeš, rekla si do zvarka, pa me vlačeš do enega potoka, pa druga potoka. Če me pa nekaj vprašaš, pa se pozabim, kaj smo se mislila narediti, ne? Ja. Zdaj pa res gremo, prav? Ja, zdaj pa gremo. Na, tako, na, tako. Ja. Sam nov video spod ne bomo. Na, hajde, hiter. Drage gledalke, dragi gledalci, naslednji na naši video lestvici je ansambl Utrip. Naslov video spota pa 1000 let. Več tavžen let. Je, te ja. Se li. Zveni pa lepo ta le meza, ja. Veš? Bi lahko šla v klinku. Ja. Na pejma mi na ti zvar. Ja, vidi, spet me moteš, ja. Ja, dejte mu gled. Ansambl Utrip. Ja, jaz bi ja, tukaj le grem, pa grem. Ali, na, ne, ajde, pejt, pejt. Ta zvork, da mora biti še danes kaj bilo, veš, kolje, na. ja, hop, pa si zakaj zminka, se ja. Zakaj tuži, zakaj zmenil. Je spet tiho padal sneg in bil dolg in močič le samoten čas prižgal si luč rok tvojih je dotik narisa smehljaj mi na moj obraz Tvoje imam srce Zdaj si tu Skupaj sva Kot pomladni dan Kot tiho sneg bel Pada v temno noč Sva skupaj pri vidu Brezmejnih san Tisoč let s teboj bi sanjala rada, ko tvoje srce mi v objemih šepiče. Tvoja dlan je vol, vrtnice divje, brez tebe samotne We'll be right back.
tihosnik bi padao tamno noć sva skupaj pri vidu prez meni san tisać lic s teboj bi sanjala rada ko tvoje srce mi u objemih šepi Tvoja dlan je von, vrtnice divje, brez tebe samotne bile bi poti. Narjeska, kje ima ja, zdaj ta zvark? Tu je tu! Ja, tule je tu, ne? Tu je res taka oren krcnija in ja. Tule imaš ti en tajga glaš. Ja. Za eno, to je večerna doza. Ne? Cel glaš? Ja. Ja. Če pa dam da en deci, je pa večerna doza za dva, ne? Tako se pravi, pol deci iz nosacega. Aha, ja. Tako to pride. Ja. A ti už z mani zdaj pila? Ja, se ti boš si greš ti domov ali misliš kako... Ja, domov, mende. Aha. Ne vem še, ja. Lej. Aha. Boh ved, kak bo ta zvark naredil delne. Ja. Ja. Ne? Ja. Zdaj, sicer bilo fajn, če bi tudi minka, ali bi še mink njesel tudi malo? Ja, dej, boš mi dala en štampl, ne, ja, za vsak čaj, ne, za, ja. Za sabi. Ne, pa dva mi dej, veš, dva, za zeher, kaj pa vem, ja, mora biti na bojem parjev. Ja, ne, dost bo, če ne ti laži kaj škod, kaj pa veš. Se ne bom jaz, minki bi dal. A ja, minki bi dej, dal. Dej, pa nima kaj škodet. Ja. Bom še videla, na, ker če ne pa veš, ko če ljudje niso vajen, takih hrcnijo lahko pa tudi kukaj prirotiran pol, kaj pa veš, ne? No, po malj dal, veš, vsak dan pol. Aha. Se lahko večkrat, na, ja, mislim, lahko. Več dni. Večkrat tudi na dan bi šlo, ali pa malj pol. Zjev treba zvečer. Tako. Na, ja. Bom pa pol dal zjev treba pol zvečer, veš, da, da počasa, ne? Na, zdaj pa dejma tudi testirati. Na, na, dejma, dejma, ja, da vidimo. Na zdravje. Na zdravje. Dober zvark te. Ne, da to pomaga, to kosen to ja, pej. Ja, veš, čas moraš pa tudi kaj tašnjega naštema, da ljudje rajš tu spije. Ja, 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 ja. Že lahko poveš, kaj je not? Krempljici nisa. Nisa, dobar je. Ja, ja drugače so pa tukaj rubide tudi noter. Ja. Je tudi dost alkohola raznosortnega, od vina in šnopcu in tako. A, zato je tako dobar. Ja. Aha. Pa pol je pa še ena roža, sporiš. Ja. To so me stara mama naučili. Da so pa meni to že stari ljudi, oni, kaj so bili že pred Rimljanom, so bili meni tle kelj, telko ga, pa še ki stari Kitajci, so verjeli, da je to ena taka hudo, hudo spet fajna roža. Ja. Skoraj malo, ali pa isto dobro, kot kupreva. A ne bi ga bejčet? Ja, tako da, ja, no in tole pa malo noter namočim, skuham, pa še upravilno on to mora biti. Ja. Ja, pol je pa to to. Ja. Te, koliko dolg pa rab to, da prejme? Ja, ene dve ure. Dve ure? Ja. Pa moram pa hitar jaz to pet. Zakaj hiter? Ja, da učem prej parijel, ne? Ja, ker se, ja, ne bo žena. Ja, se, ja, mora biti pa še enega malo, veš, da ne predožirati ne fajn, ne? Ne, ne, ne. Malo počakati, če v kaj začeli. Če v začeli. Ja. Te, mislim, da se je pomečkan že začeli. Aha. Bom jaz hiter napovedal, vedel spotno, ja. Veš, da nam da ne, pa... Ne, ne. Slučajn za mudo pa glihu bo hecen zgledal. Jaz sem pa te kopreve pospravil. Na, pet, pet. Drage gledalke, dragi gledalci, prišli smo do zadnjega videospota danes. In ta prepada fantom izpod lesce. Naslov videospota pa plešivo. Ja, jaz sem tale zvark zdaj spil. Moram reči, da je za počasa že začel delovati. Prej kot dve ura. Ja.
Rezka! Ну, дайте поглядеть. Фонте из-под листца. Резико! Кепоси! Уапа, плешива, уапа, плешива, знама най, плеше улица. Плешива, въртива се у ритм, плешива, пакай, че мисли ода нора сва. Една, два, ми два бова, заплесала, плешива, со ночу се до ютра, плешива. Najtiše znamo kako vin zna cijela ulica. Plišiva, naj se vrti u glavi, plišiva, naj pulka se ne ostavi, plišiva. Ena, dva, naj srci u ritmu bije, plišiva, preprosto po domaće, plišiva. Če kdo ne zna, naj skače mi dva pa noro, plišiva. Vrtiva se ko da je zadnja noć, ko da bo ostal le spomin. Zdaj noro zaplišiva na vso moč, ti moja si ko te vrti. Naj se vrti u glavi, plišiva, naj pulka se ne ostavi, plišiva. Ena, dva, naj srci u ritmu bije, plišiva, preprosto po domaće, plišiva. Če kdo ne zna, naj skače mi dva pa noro, plišiva. Vrtiva se ko da je zadnja noć, ko da bo ostal le mi. Zdaj noro zaplišiva na vso moč, ti moja si ko te vrti. Ti moja si ko te vrti. Rezka, kje pa si? Rezi. Ja, li boži, to je bilo to za danes, no? Upam, da ste uživali v daji, da ste se imeli fajn, da smo vam lepo predstavili Ajdovska jama in okolica, pa lepo je, če vidiš še kaka svoje mladosti, ne? Si rečeš vsak docaj. Sploh, če ti daš še zvark. Neč, meni se zdelje mečken že fejs modi, do naslednjič lepo se mejte, rad se mejte, pa velik se smejte. Se vidimo drugič, adijo bok! Rezi, kje pa si? Levo, desno vlečem mih, punce vedno spravljam z mih. Za ljudi je vižata, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi. Mih najlepše se smeji, tu Sloveniji. Tinče? Ja. Aha, lej ga. Dobar je ozir. Se mi je veli, da si bil tle čez noči. Tu kraškljali nekaj, pa vriskali se je. Ja, ja, sem imel nekaj posla. Jaz sem ja, tukaj lej, malo, tukaj če že, ne, in pri nočištvu pa še tudi fruški pira, pa oh, hvala nekaj lepa. Malega, ne, da se boš pomogl. Kako dam pa voucher, ja? Bomo se pol zmenila, ja. Da, bohloni, ja. Da bohloni. Tudi bohloni za očeri, za vode je pa vse, ja, sej, ampak poskar nekaj zginu. Ja, ba, imam enega posla, imam še, nisem še čez fertik. Na dej prosim zapri za malo, ne, ja, kaj no, gremo. Pa bom, hvala lepa za igr, daj za fruš. Rezi, frušt kupuj sli sva da bila.